Dame i gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Danes, ko nastaja ta posnetek, je petek, 23. april oziroma praznik svetega Jurija, ki ga v Sloveniji obeležujemo tudi kot dan vseslovenskega petja. Petje, pa vemo, je družinska tradicija že stoletja, predvsem na vasi, morda nekoliko manj v mestih v Sloveniji, zato sem tudi ta trenutek v okolici in sicer na domači Pernekovih, kjer dejansko imam zdaj skupaj tri generacije. Ja, z mano je babica Vilma, pa gospodar, gospodarica in tudi vnuk od Vilme. Ne? Pozdravljeni vsi skupaj. Gospodar pa žena, ja. En je pa čef. Ne? A samo gospodar je. Torej vi radi pojete, ne? To se prinaša z roda v rod. Tak je v naši hiši vedno bilo. Babica! Babica! Kaj je? Slabo čuje že, oma. Aha, ja, okej. Kaj jo ti zdaj vi to motiš? Je, ker ne čuje, pa bi samo povedal, babica! Blo je rekel! Slišla! Slišla to, ne vem, kaj je bilo. Pes ali je mačka, kosmato je bilo. Oma, ne gremo se do te igre za ena zadnjo besedo, kaj zapoveč. Kaj boš nekaj ti pripravi za rekel, špol pev? No, bi pa prašal samo še to, koliko imam jaz informacijo. Vi vedno na dan vseslovenskega petja pripravite eno pesem, posebej, kot cela družina. Letos prvič sin poje, vedno pripravimo eno priredbo, naredimo vsako leto, praktično se eno leto bolj pripravljamo, pa to damo vun na Jurjevo in to delamo že pri naši hiši 170-180 let. In katera pesem je to danes? Ja, tako aktualna, ena slov smo dali korona. Kaj reko? Korona, oma! Da smo v riti! Tri riti, tri riti, tri riti, skup zašiti! Dobre, kaj bo ta nehala, vi dva, kaj boš nehal ti? Si pripravljen? A veš, a? No, pa prisluhnimo. Jaz sem hotel, da bi imela svojo hišo, da domu bi srečen prišel, da te vidim na parceli, paradajz bi bil debeli. Da deš papriko umiva, da ne rabi maš kropiva, spletla bi si lepi venče, jaz pa dal bi ti korenček. Obljubi mi, ker jaz sem shočati si z mesta, da boš vedno meni zvesta, samo moja boš nevesta. Obljubi mi, da ne misliš več na njega, da ne greš iz tega brega, ne naredi nikoli tega, ker hitro lahko pride ona. Jaz bi hotel, da narediš dobro pito, da ne rabima zaščito, da ne vlivama bek soka in naredima otroka. Da mi rečeš, da me jebi, da je mali čist po tebi. Jaz bi delal riž mu mlečni, dolgo, dolgo bili bi srečni. Obljubi mi, ker jaz si shočati si z mesta, da boš vedno meni zvesta, samo moja boš nevesta. Obljubi mi, da ne misliš več na njega, da ne greš iz tega brega, ne naredi nikoli tega,
ker hitro lahko pride ona. Korona. Ova res prelepo, Pernikovi, hvala lepa. Kaj praviš? Miš je rekel, da je miš šla mimo. Jebali se miševi v žitu. Dobro, daj, idem. Hvala lepa. Drugom, drugi, natrgali. To naslednji sve pozavite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.